15. in 16. maja je v splošni bolnišnici Murska Sobota potekala druga kontrolna presoja po mednarodnem standardu za zdravstvene organizacije. Več o prvih splošnih ocenah presoje nam bo povedala Metka Lipič-Baligač, pomočnica direktorja za področje zdravstvene nege. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. Torej, pa če mogoče na začetku pojasniva, kdo je pravzaprav opravil to presojo in katera so tista področja, ki so jih presojali? Ja, letos so drugo kontrolno presojo po mednarodnem standardu za zdravstvene ustanove opravili zunanji presojevalci AACI. In sicer smo letos imeli tudi opazovalce te presoje. Moram povedati, da je bilo zelo zanimivo in je na zadnje tudi neko priznanje bolnišnici, da je med opazovalci bil sekretar Ministrstva za zdravje Republike Hrvaške in še druga dva. In pomembno je morda poudariti tudi to, da pravzaprav Murskosoboška bolnišnica se akreditira že od leta 2020, ko smo opravili prvo predpresojo, takrat po standardu NIAHO. In vsa ta leta smo vsako leto presojo obnovili, se pravi naredili kontrolno. In letos že drugič po standardu AACI, istočasno pa tudi je bila presoja standarda ISO 2009. Moram reči, da neke pisnega odgovora še nimamo. Se pravi, pisni odgovor bodo podali presojevalci v roku 10 dni. Ocene, ki so bile povedane ob zaključnem srečanju presojevalcev in vodstva, pa so bile za bolnišnico dobre, če ne že celo za nekatera področja odlične. Tako da so pa potem tudi nekatera področja, kjer bodo potrebne še morda kakšne izboljšave oziroma korektivni ukrepi. Zdaj ste omenili ta področja, katera so pa mogoče tista področja konkretno, ki so jih presojali? Presojevalci so presojali po vnaprejšnjem načrtu, ki ga bolnišnica dobi nekaj dni pred presojo, področje kliničnega dela, torej obravnave bolnikov, potem zunanje okolje oziroma fizično okolje bolnišnice in pa sistem vodenja kakovosti v bolnišnici. Torej, v sklopu tega smo nekako so opravili skupaj z vodstvom pregled poslovnika kakovosti, potem so si ogledali posamezne oddelke in enote bolnišnice, opravili so intervjuje in razgovore tako z osebjem kot z bolniki, pogledali določene procese, kako so nekatere oskrbe posameznih področij organizirane, pogledali vso dokumentacijo, ki je tako ob bolniku, kot tudi dokumentacijo, ki se tiče kadrovanja oziroma kadrov, torej personalnih map in pa sistematizacije delovnih mest. Tako da pravzaprav so te presoje zdaj, ko poteka že toliko let, torej kot sem povedala že od 20, zelo nekako natančne, že bolj podrobne in vedno bolj prispevajo tudi k temu, da potem z izboljšavami, ki sledijo vedno po presoji, spet izboljšamo svoje obstoječe prakse. Če se mogoče za konec dotakneva še ene druge teme, kolegi vam je pred dnevi oziroma v teh dneh potrdil še en mandat na čelu pomočnice direktorja za področje zdravstvene nege. Kakšni so vaši načrti oziroma cilji za naprej? Ja, 1.6. mi bo potekal mandat. Objavljen je bil razpis, prijavili so se dve kandidatki, ker kolegica ni izpolnjevala pogojev, sem se po statutu bolnišnice predstavila sama na kolegiju zdravstvene nege, kjer kolegi poda direktorju pač svoje mnenje. Mnenje je bilo včeraj podano in bilo je pozitivno. Direktor se potem odloči in pač mandat potrdi. Imam danes ustno potrjen mandat s 1.6. Kar se tiče pa za načrtov naprej, predvsem za področje zdravstvene nege, skozi dva mandata sem predvsem z vsemi kolegicami, medicinskimi sestrami, vsemi izvajalci zdravstvene nege nekako že zastavila tiste cilje, ki smo si jih zadali skupaj v prvem in drugem mandatu.
In proces zdravstvene nege je v naši bolnišnici prepoznan kot eden primer dobre prakse vodenja tega področja oziroma izvajanja zdravstvene nege. Tako da pravzaprav neki najpomembnejši cilj je, da bomo v teh časih, ki so za zdravstvo takšni, kot pač so, ohranili ta strokovni nivo zdravstvene nege, predvsem pa, da bomo nekako delali zdaj več na medosebnih odnosih, na nekem spoštovanju pacientovih pravic, prijaznosti, spoštljivosti, strpnosti. In da bomo znali to nekako ohraniti, to enotnost, to zagnanost, ker vedno sem rekla, en sam ne zmore veliko, skupaj zmoremo marsikaj, če že ne vse. Prav, najlepša hvala vam za obisk v našem studiu in seveda veliko uspehov in uspešnega dela še naprej. Hvala vam za povabilo.